drugače, veš kaj bi še pohvalil, edin Aruko. Okay. Mislim, saj sam omenil bi ga. Omeni, prosim. Omeni, ja. Pač NMN, kakor smo že govorili, je bil res nabit, res je bil intenziven, z velikimi ljudmi smo se menili, ne. In en teden potem, ne, je bila pa ena konvencija v Kopru. Sej smo nekako pričakovali, da bo... V bistvu konvencija se dogajala na istem prostoru kot Umiko, je mesec nekaj prej. Tednov prej. In pač preprosto mislim, da je drugi del organizacije, ki se je preprosto ločil. Več o tem se lahko tako poslušate v prejšnji epizodi, kjer smo šli skozi celotno zgodovino. Preprosto drugi del organizacije je naredil dogodek nekaj tednov kasneje in to se dogaja 13. maja. Dogodek se je bolj osredotočil v bistvu na arkadne igre. Kar še nikoli imeli so res celo vrsto teh arkadnih naprav, mašin. 30 teh originalnih, tisto Nintendo. Govorimo o arkadah iz 80-ih. Tisto, ko si prav pred televizorjem z onimi joystikami pa tipkami velikimi, tega še v življenju nisem videl, je bilo tak hype. Če si pač odraščal, vse je bilo to tako super hit nostalgije. Pač meni je bilo... Stefmanija so tudi imeli kar letošnja konvencija, pa tudi mislim, da Mako ni imel, Mofokon tudi ni imel, ne, tako da razstavo starih mank, tisto, kera imena si tam noter našel, res. To smo kar nekaj časa smo tam stali, pa tako gledali, kaj je vse. To, ko smo se prej pogovarjali o teh starih mangah, pa kaj, zdaj smo imeli tudi Sailor Moon, Wedding Peach je bil tudi... Dejansko, jaz ti smo verjetno obstaja, je to amazing. Chrono Trigger. In tako za razliko, kolikor smo rekli preko Kpekt je bil NMN, je prav sedel nekaj tako manj intenzivnega, pač obiskovalcev je bilo manj in tako meni osebno se je prav pasal potem tako enostavno menj z ilustratorji, ki so bili malo bolj frej, pa menj z enimi ljudmi tako več časa, kot bi se sicer lahko na eni taki bolj packed konvenciji. Tu sem Daniel Radcliffe našel. Ja, točno to. Tu je bil, točno tako. Pa ene par Italijanov sem tudi spoznal, ki so tako presenetljivo zelo dobro angleško znali. In dva sta bila tudi velika navdušenca nad Stepmanijo, kar je tako zelo redko. Tango povezal. Tudi tale, enega izmed OG, a je Domen, iz tega VR, zdaj seveda, če bom zafrknil ime, ampak ta Patch iz VR Slovenija, za katerega sem izvedel, da je eden izmed originalnih ljudi, ki so začeli Stepmanijo v Sloveniji in je prenesel svoj homemade DIY dance pad v stilu Game of Thrones. V glavnem, pač spoznal sem ene par folka, se pravi, glih te tri, ki so bili blazno navdušeni na Stepmanijo. In to je tudi bilo tako zelo velika redkost običajno na teh konvencijah. Tako da, pa se pravim, celoten vibe konvencije je bil tako kot vibe, ne vem, Makona iz... Aruko je bil res, tisti old school OG feeling. V jedru je bil ta dogodek preprosto bolj community based, se pravi, ni bil niti približno na ravni NMN-ja, bilo je nekaj 100 ljudi. Res to, kar ne moreš več doživeti dan danes. Res imel občutek tiste povezanosti, res so samo tisti največji. Toliko novih ljudi, ko si spoznal tu, pa šel do vsake stojnice, pa se res tisto pogovarjal, pa se v skrog dali. Mislim, ni bilo to kvantiteta, nisi toliko novih ljudi, ampak si se pa lahko res družil tako par ur potem s svojimi. Res se lahko pogovoril recimo za več 30 minut, naprimer. Osebno mi je bilo pač zelo pri srcu, da sem lahko se ustavil pri artistih, niso bili... Da smo se usedali v njihov tisti krog. Ja, to je bilo top. Ashy Wolfie, ki ima, ne vem, na Instagramu mislim, da ima 65,000 followerjev, in tam jo lahko uloviš brez nekega obleganja, zato ker predstavljam si, da je precej popularna. Pa tudi Smo, pa tudi Point. Spoznaš človeka na osebni ravni. Pa tudi mu je bila v civilu, smo zdaj lahko Tako da je pač tista osebnostni nivo težko dosežeš na teh večjih konvencijah, ker pač preprosto nimaš časa se ustaviti in pogovoriti in spoznati človeka. Tudi šalta od Danko, tudi Čiki Orkit, of course. In potem na eni stopni smo se v bistvu dali noter v te stojnice integrirali in ustvarili svoj hub, ker nekako nam...
čeprav smo produkcijska ekipa in ponovadi delamo reportaže vseh teh dogodkov, nažalost organizator tokrat ni dovolil, da se sploh pokriva oziroma širi to na YouTubeu ali socialnih medijih ali kjerkoli. Mislim, da v trenutku, ko je Juvan potegnil ven kamero, mu je bilo že onemogočeno, da karkoli snema. Tako da smo se potem odločili v bistvu sodelovati na dogodku samo kot obiskovalci. Kako dolgo že nisi tisto. Mi dva smo v anime kvizu sodelovala, kak je bilo svetovno zmago. Greg je zmagal. I'm the anime quiz master. V bistvu smo oba prišla precej daleč in potem smo se v polfinalu mi dva battlela in me pač premagal, zato ker je šlo bolj za tak dislektičen kviz. Pač ful je bilo cool. Pa ko so video igre tekmovali, like vzdušje, glej kako tepe. Sem res, ko sem imel še retro video igre, ne? Vse je bilo tako super, res neverjetno in ljudje mi lahko žal, da niso šli, da niso doživeli tisto res je pasal, glih tista pravi kontrast, ki sem ga potreboval po mojem vsi po NMN-ju. Tako da, če še bo, je vaša zadnja šansa bolj ali manj prej je word of mouth out there, pa bo res spet gužba. Fino bi bilo samo, da se časovno malo kam ker smo zdaj kar pekt. Ta mesec je bil konstantno. Že sobote nisem imel nobene frajde.